Dobrodošli v večernih novicah. Ministrstvo za gospodarstvo, turizem in šport je predstavilo osnutek zakona o gostinstvu, ki bo jutri šel v javno obravnavo. Kot pravi minister Han, se slovenski turizem po lanskih podatkih sodeč vrača na raven pred pandemijo koronavirusa. Lani je Slovenija celo beležila največje število gostov v svoji zgodovini, a kljub temu so na ministrstvu mnenja, da ob velikih plusih, ki jih prinaša turizem, slednji ustvarja tudi težave, ki jih je potrebno rešiti. Največja sprememba je, da se bo po novi zakonodaji lahko nepremičnine v kratkotrajni najem oddajalo največ do 30 dni, poroča Arjan Savic. Slovenski turizem se po lanskih podatkih sodeč vrača na raven pred pandemijo koronavirusa. Lani smo namreč beležili največje število gostov do sedaj, a kljub temu je potrebno na tem področju še ogromno postoriti, saj na ministrstvu ob številnih plusih opažajo tudi pojavljanje novih težav povezanih s turizmom. S tem zakonom želimo tudi na nek način zaščititi na eni stran obiskovalce, turistične, bom rekel, turiste, na drugi stran pa tudi tudi delavce v gostinstvu in pa seveda, kar je pomembno, zagotoviti, želimo s tem zakonom na nek način večjo dobrobit za lokalno skupnost. Glavna točka zakona, ki je bil izdelan v sodelovanju z Ministrstvom za solidarno prihodnost, je naglasitev stanovanske problematike. Kot opažajo na ministrstvu, naj bi se namreč vse večje število lastnikov odločalo za oddajanje nepremičnin v kratkotrajni najem. Smo v letu 2013, malo te ponudbe, potem pa v bistvu eksponentna eksplozija in visoka koncentracija tovrstnega najema. Nesporno je, da je tovrsten najem poslovni model, ki so ga omogočile platforme, kot so Airbnb, Booking in ostale, seveda pomemben del stanovanskega fonda izvzela iz trga stanovanj in ga namenila turističnemu trgu. Rešitev stanovanskega manka oziroma vsaj delno rešitev torej vidijo v omejitvi oddajanja stanovanj na največ 30 dni na leto. Vendar pozor, dajemo hkrati občinam, kar je zelo pomembno, občinam možnost, da te omejitve tudi omilijo. Dejstvo je, kot je minister že povedal, Ljubljana in Zgornja Kungota nista enaki, Bled ali Vasica na Krasu niso enaka. Če imamo nekje poudarjeno potrebo in visoko popraševanje po stanovanjskih nepremičninah, ponekod vidimo deficitarne vplive na prebivalstvo, prazne nepremičnine in tam ne vidimo popolnoma nobenega razloga, da tam ne bi uveljavljali drugačnih ureditev. To pomeni, da bi občine z lokalnimi splošnimi predpisi lahko omogočile posameznim ponudnikom tudi daljši razpon oddajanja nepremičnin v kratkotrajni najem glede na lokalne potrebe. A tu se odpira vprašanje, kako preprečiti tveganje kartelnega odrejanja teh izjem strani lokalnih oblasti. Arbitrarnosti ni, ampak pričakujemo pa, da seveda občina z splošnim predpisom definira te pogoje. Jaz še zmeraj verjamem v to, da so župani odgovorni, da živijo s svojim krajem in da vejo, kako se kraj želi razvijati. Popolna avtonomija lokalnih oblastnikov torej. Bo pa možno neomejeno oddajanje za kratkoročna obdobja, okolikor se objekt definira kot poslovni prostor. Uvaja pa zakon nekatere administrativne razbremenitve. Rednega obratovalnega časa namreč ne bo več potrebno prijavljati. Glavni časovni razpon je med 6 uro zjutraj in 2 uro naslednjega dne, seveda izven območij stanovanj. V stanovanjskih območjih pa je predviden redni obratovalni čas med 6 in 22 uro. Omogočamo, da občina s splošnim aktom, seveda utemeljeno na določenem območju, podaljša možnosti rednega obratovanja, vendar ne dlje od osnovnega, se pravi od 6 do 2 ure naslednjega dne. Na ministrstvu medtem glede zakona pričakujejo še ogromno polemik strani vseh družbenih deležnikov, a vseeno verjamejo, da bodo po enomesečni javni obravnavi zakon poslali v medresorsko usklajevanje in da bo v državnem zboru sprejet do konca leta. Poslanec SDS Anže Logar trenutno ne vidi razloga za samostojno politično pot. Se čaka na kongres SDS, na katerem bo pripravljen prevzeti vodstvo stranke, je povedal v intervjuju za Reporter. Ob tem pričakuje, da se bo pomladitev stranke zgodila v širšem dogovoru in ob
sporazumu s predsednikom Janezom Janšo. Za tednik je poslanec tudi zavrnil teorije, da je njun spor z Janšo dogovorjen z namenom, da bi ustanovil svojo stranko in z njo pridobil dodatne volivce za Janševo četrto vlado. Prepričan je, da bo premier Robert Golob, če bo še naprej ustrajal na položaju, doživel na volitvah popolno polomijo. Novi obraz pa bo zmagal, če ne bo prišlo do ustrezne spremembe v SDS. Na njegove besede se je odzval Janša in dejal, da je SDS suverena, v njej odloča članstvo in ni na voljo za prevzeme. Minevata dve leti, odkar se je na ustanovni seji sestal aktualni sklic državnega zbora. 1. junija pa bosta minili dve leti, odkar je z mandatom nastopila Golobova vlada. Ta je Slovenkam in Slovencem pompozno obljubila celo serijo reform, ki naj bi odplaknile vse težave in izboljšale vsak dan ljudi. A državljani se bolj kot v rešitvah skupaj z gospodarstvom utapljajo v davkih. Vodja poslanske skupine Gibanja Svoboda Borut Sajovic očitno meni, da so njihovi poslanci v tem času nabrali politične izkušnje in kljub težavam znali poiskati rešitve. Namestnica vodje poslancev SD Meira Hot je kljub temu ocenila, da koalicijo čaka še veliko dela, zlasti na področju dostopnosti stanovanj, visokih življenjskih stroškov, pokojninske in plačne reforme ter zdravstva. Razočaranje ljudi nad videnim se je odrazilo v javnomnenjskih anketah, kjer je mogoče opazovati trend nezaupanja v delo vlade. Pri novo zgrajenem predoru Pekel so danes uradno predali namenu posodobljeno železniško progo med Mariborom in Šentiljem. Nadgradnja železniške proge od Maribora do avstrijske meje je potekala od avgusta 2018 do konca marca letos in je med drugim obsegala nadgradnjo 18 km obstoječega tira ter gradnjo 3,7 km nove proge, ki je vključevala izgradnjo novega 1530 metrov dolgega predora in novega 896 metrov dolgega železniškega viadukta. Oba sta pripravljena za bodočo dvotirnost, v uporabi pa sta že od avgusta lani. Po besedah ministrice za infrastrukturo Alenke Bratušek se je z nadgradnjo proge bistveno povečala varnost, omogočila večjo hitrost vlakov ter zmanjšal hrup. To, kar vidimo, je pravzaprav že nastavek za dvotirno progo, ki ne bi bila po naših predvidevanjih, upam, da tudi finančna sredstva bodo, dvotirna tam nekje do leta 2032. Kar zajeten kupček evropskega denarja, se pravi približno 1,3 milijarde evrov v teh 20 letih Slovenija dobila iz Bruslja in jaz si, bom rekla, pa pričakujem, da glede na to, da moramo prihodnost narediti bolj zeleno, bo v naslednjih letih in v naslednjih perspektivah tega denarja za železnice še bistveno več. Najprej je naša želja, da bom rekla relativno kratkoročno zagotovimo vožnjo od Maribora do Ljubljana, potniške vlake, to govorim 90 minut, potem še z nekaj nadgradnjami srednjeročno 75 minut, za 55 minut pa bomo potrebovali novo progo, kjer bodo vlaki lahko vozili do 250 km na uro. Bila bi tudi del evropskega omrežja za hitre vlake. Seveda to ni jutri, ampak kot sem povedala, mi smo začeli z postopki, pripravljamo osnovo, da bomo lahko začeli z državnim prostorskim načrtom in moj cilj je, da bi tam nekje do jeseni vlado, potem pa seveda tudi javnost seznanila z vsemi državnimi prostorskimi načrti, ki jih želimo dati na mizo, bom rekla, v naslednjih 4-5 letih. In ni jih malo, ker se zavedamo, da so vlaganja v železnico v tem trenutku ključna. O zvereh in divjadi se v Sloveniji vse bolj javno razpravlja. Dobrobit živali je vedno v ospredju, prepričujejo nas, da mi ljudje posegamo v življenjski prostor prosto živečih živali, a preproste številke povedo, da temu ni tako. Da se podeželje zarašča, da se gozdovi širijo in da je obdelanih površin vse manj. Več je tudi divjadi, ki iz leta v leto bolj ogroža pridelavo hrane, živino in ljudi. Na vprašanje, kako urediti problematiko divjadi v Sloveniji, je danes želel odgovoriti posvet na to temo v državnem svetu. Aleksander Ant.
V organizaciji Komisije Državnega sveta za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano in Lovske zveze Slovenije se je v dvorani Državnega sveta odvil posvet problematika evidentiranje škodo divjadi, stanje in možnost izboljšav. Dejstvo je, da se je Slovenija v zadnjih letih zaradi političnih pritiskov raznih združenj ljubiteljev živali spremenila v zverinjak. Populacija jelenjadi se je glede na letni oduzem v 10 letih podvojila in razširila na območje, kjer jih prej ni bilo. V nasprotju s trditvami ljubiteljev živali, ki običajno ne živijo na podeželju, pač pa v mestih, se nenadzorovana rast zveri ne obrestuje naravnemu redu. Gozdovi in narava so zaradi opuščanja gospodarjenja na slabšem. Tudi gozdovi postajajo zaradi prevelike številčnosti divjadi manj produktivni, okoljsko in biotsko osiromašeni, posledično pa tudi manj odporni na podnebne spremembe. Ne samo, da zveri povzročajo vse večjo škodo, začele so ogrožati tudi tiste, zaradi katerih podeželje marsikje še živi, turiste, pohodnike, obiskovalce gozdov. To so uporabniki prostora, kot so razne turistične organizacije, športne organizacije in seveda tisti, ki se v naravi znajdejo samoinicijativno, neorganizirano, pa kljub temu povzročajo motnje v tem našem procesu sobivanja. Naravovarstveniki ves čas trdijo, da mi, ljudje, posegamo v bivanski prostor divjih živali in da je to problem. A resnica je prav nasprotna. Opuščanje gospodarjenja in politično preprečevanje gospodarjenja z zvermi je povzročilo vdor divjadi na območja, kjer prebivajo ljudje. Škode so vsako leto večje, medtem ko se obdelovalne površine krčijo, gozdovi pa širijo. Tako da v bistvu zneski naraščajo, ravno tako z rdečo vidite število škodnih dogodkov, tudi sami škodni dogodki naraščajo. Če pogledamo nekako najbolj, pa da ne bom uporabljal izraz problematični vrsti, ampak vrsti, ki se številčno krepita in zato tudi povzročata največ škod, jelenjad in divji pršič. Najbolj prizadeti je severovzhod države, torej predeli Koroške, ki je vse bolj nenaseljena in zaraščena. Težave so tudi na Gorenjskem, kjer sicer nekaj obdelovanja in aktivne lovske družine preprečujejo najhujše. Vidimo, da se te škode naraščajo, predvsem spet kot posledica naraščanja škod v severovzhodnem delu Slovenije. Stanje divjadi postaja vse hujše, najhujše pa v zadnjih 10 letih, ko se je zaradi politično všečnih odločitev za meščansko populacijo pozabilo na podeželje. Danes imamo vlado, ko lahko ljubica predsednika vlade odstavi ministra, ker ta podpiše odlok o odstrelu divjadi, pa čeprav je ta nujen in strokovno utemeljen. Kaj pa tisti, ki dejansko živijo z divjadjo? Za njih je divjad problem številka 2. Ko so pred kratkim delali neko anketo med kmeti, kaj jim pomeni največji problem pri kmetovanju, se je divjad uvrstila na drugo mesto takoj za birokracijo. Medtem ko se za apetite lažnih ljubiteljev živali uničuje podeželje in gozdove, na drugi strani divjad vse bolj ogroža pridelavo hrane, živino in ljudi. Posvet je pokazal, da je bilo sledenje nerealnim in lažnim prerokbam živalskih lobijev napaka. Podeželje je postalo nevaren zverinjak. Na politiki pa je, da sprejme zakonodajo, ki bo populacijo zveri spet postavila v obvladljive okvire in podeželje naredila spet varno za vse. Tiste, ki tam živimo, obiskovalce in turiste. Pred 4 meseci so na Planeti V razkrili, da je na območju vodarne Hrastje ena od 5 vodarn, ki oskrbujejo centralni vodovodni sistem za prestolnico, prišlo do onesnaženja. Kljub temu, da je ogroženost pitne vode zadeva, ki zahteva odgovoren pristop, se najprej tako ljubljanski župan Zoran Janković kot Vuka Snaga onesnaženost zanikali. Da voda le ni tako neoporečna, kot so trdili, je dokazala analiza vode strani Agencije Republike Slovenije za okolje. Objavila je zemljevid, ki prikazuje točke onesnaženosti oziroma presežene količine tetrakloretena. Kljub vključitvi ARSO v preiskavo in razširitev območja iskanja, onesnaževalca še vedno ni uspelo najti. Tetrakloroeten se sicer pogosto uporablja v industriji in laboratorijih za čiščenje in razmeščevanje. Po poročanju Planet TV so najprej sumili na betonarno v Jaršah, vendar so analize kasneje to možnost izključile. Sedaj zadeva v rokah policije, na katero smo se po odgovorih obrnili tudi mi, a odgovorov še nismo prejeli.
Sindikat delavcev prometa in Zvez Slovenije v torek popoldne na glavnem trgu v Mariboru pripravlja protestni shod, na katerem želi izraziti globoko nestrinjanje s smerjo, ki so jo izbrali vodstvo Pošte Slovenije in lastnik. Po njihovih besedah namreč predvideva drobljenje enotnega kolektiva na več pravnih oseb znotraj skupine, kar pomeni konec družbe v trenutni obliki in odpira vprašanja glede varnosti zaposlenih. Svoje zahteve bodo v torek po kratkem srečanju na Mariborskem glavnem trgu po Poštni ulici odnesli na Slomškov trg na sedež družbe. Uročili bodo koverto z oznako prednostno. Na ta način želijo zagotoviti, da bo poslovodstvo prejelo njihove zahteve in da bo nanje tudi prednostno odgovorilo. Pričakujejo spremembe, njihove dejavnosti pa nameravajo nadaljevati do dokončnega dogovora. Tudi v Sloveniji vse več kibernetskih napadov, ki povzročajo nemajhno gospodarsko škodo. Kako se pred njimi zaščititi, je bila ena od tem dvodnevne mednarodne konference z naslovom Dnevi korporativne varnosti 2024, ki se je pričela danes na Brdu pri Kranju. V nevarnosti je predvsem kritična energetska infrastruktura, zato se napoveduje ustanovitev enotnega varnostno-operativnega centra kibernetske varnosti, kar bo korak naprej. Pri tem pa bo pomembno vlogo odigral predvsem strateški menedžment. Prispevek je pripravil Janez Hočevar. Da tudi Slovenija ni več imuna pred kibernetskimi napadi, je pokazal lanski novembrski napad hekerjev na informacijski sistem holdinga Slovenske elektrarne z izsiljevalskim virusom Risida, ki je zaklenil dostope do sistema. Najnovejšo grožnjo pa je Slovenija doživela pred kratkim, ko so ruski hekerji napovedali, da naj bi država zaradi politike do Ukrajine za teden dni ostala brez elektrike. Korporativna varnost je proces, ki zagotavlja, da v predvsem poslovnih organizacijah ustrezno in sistemsko obvladujemo varnostna tveganja. To vključuje tako informacijski del, kot tudi tisti del, ki je povezan s tehničnim in fizičnim varovanjem, kakor tudi človeka, kot še vedno tisti najšibkejši člen varnostnega sistema. Vse pa seveda je združeno v zagotavljanje neprekinjenosti poslovanja organizacij. S prenosom direktive za visoko skupno raven kibernetske varnosti v Uniji, bolj znani kot NIS-2, v slovenski pravni red se bo zagotovila zakonska podlaga, uvedle pa številne spremembe. Ta zakon absolutno prinaša popolnoma nek nov pogled na upravljanje s kibernetskimi tveganji, informacijsko varnost kot tako. Seveda so pred nami izzivi, ker gre za popolnoma nove koncepte, dvigovanje ne samo varnostnega zavedanja, ampak tudi tehnoloških, sistemskih, drugih pristopov. Vprašanje je, ali smo na to pripravljeni, jaz menim, da še ne. Zdaj ena taka velika sprememba, ki mogoče malo spregledamo, je, da ta zakon kot prvo prinaša bistveno večji krog zavezancov. Sej v nekem osebinskem smislu ta nov zakon toliko veliko novih stvari, da bi zdaj tisti, ki je zavezanec imel, niti ni. Zdaj, negativna plat, če gledam iz stališča zavezancov, je, da so seveda tukaj zdaj zavezani in obremenjeni tudi z nekimi potencialnimi kaznimi, če tega ne bodo upoštevali, kar je pa na nek način prav, ker včasih je tudi princip palce tisti, ki je potreben, da zadevo premakne naprej. Direktiva bo zadevala skoraj vsa slovenska podjetja. Odvračanje kibernetskih napadov je Sizifovo delo, a treba je uveljavljati proaktivne ukrepe glede zaznavanja napadov, se na njih hitro odzvati in poiskati strokovno zunanjo pomoč. Stanje informacijske varnosti ni samoumevno, zanje treba poskrbeti. Jaz bi ga ocenil črno-belo. Se pravi, v vsakem primeru se mi zdi, da veliko se pogovarjamo o teh zadevah, če gledam podjetja, veliko vlagajo v te stvari, se pravi, z tega zornega kota je stvar dobra. Podjetja se zavedajo, delajo korake. Danes je bilo večkrat poudarjeno, da Slovenija nikakor ni varen mehurček v tem globalnem svetu in tudi na področju kibernetskih napadov je to absolutno dejstvo, da se število teh napadov povečuje. Drugo dejstvo je to, da vse tiste statistike, ki jih vodi sicer vprašanje, če odslikavajo realno vrednost, kajti verjamemo, da je mnogo napadov, ki jih v statistikah ne zajamemo. In naslednje dejstvo, ki je, da seveda sploh zato, ker smo člani EU in NATO, je Slovenija kot taka vedno bolj podvržena tem napadom. Takšno zavedanje je treba čim prej udejanjiti v organizacijah državne uprave in gospodarstva, predvsem na ravni strateškega menedžmenta, saj zagotavlja njihovo neprekinjeno delovanje. Temu je namenjena tudi vsakoletna konferenca Dnevi korporativne varnosti, tokrat že 15. po vrsti.
No, predvsem je potrebno povedati, da gre za festival korporativne varnosti kot dejavnosti, kot stroke. V dvodnevni konferenci bo polno odličnih predavanj, res tematsko poglobljenih okroglih miz. Kar bi bilo posebej za izpostaviti, je množica strokovnjakov, ki prihajajo na ta dogodek, pa ne samo strokovnjakov, kar nas posebej veseli, tudi strateškega menedžmenta. Za varnost je mogoče poskrbeti na več načinov. V podjetju HSI DOO so poskrbeli za premiero v Sloveniji. Mi predstavljamo zadnje stanje področja razpoznavanja oseb na osnovi razpoznavanja očesne šarenice. To je v bistvu tehnologija, s katero se jaz osebno ukvarjam že 20 let, ampak preko zakonodaje varstva osebnih podatkov evropskega GDPR regulative, ti sistemi sedaj prihajajo tudi v Slovenijo. Inovativno prepoznavanje je dvojno. Prvi način je tako zvana identifikacija, kjer so vzorci zapisani v podatkovni bazi in sistem avtomatično poišče najbolj ustrezen vzorec in tako prepozna osebo. Drugi način je pa verifikacija, kjer vzorec zapišemo na podatkovni nosilec in se izvede tako zvana primerjava ena proti ena. Ne? In ta rešitev je tudi skladna z GDPR in varstvom osebnih podatkov v Sloveniji. Do zlorabe osebnih podatkov ne more priti v nobenem primeru. Podatki na kartici so dvakrat enkriptirani, kar onemogoča kopiranje. Matematični algoritem očesa pa je irreverzibilen in se slike šarenice zato ne da generirati. Ker smo nedavno obeležili tako Mednarodni dan babic kot tudi Mednarodni dan medicinskih sester, so se na posebnem dogodku v Mariboru, ki so se ga udeležili zaposleni UKC Maribor, mimoidoči tokrat imeli priložnost pogovoriti o različnih zdravstvenih težavah in opraviti več pregledov. Med glavnimi cilji dogodka je bilo predvsem seznanjenje javnosti z delom, ki ga opravljajo zaposleni na področju zdravstvene nege. Gre namreč za izjemno pomembne poklice, ki pa danes pogosto niso dovolj cenjeni. Poglejmo. 5. maja smo obeležili Mednarodni dan babic, ki je letos potekal pod sloganom Babice podpirajo zdravo okolje za zdravo življenje. 12. maj pa je znan kot Mednarodni dan medicinskih sester. Zdravstvena nega UKC Maribor je v prostorih Evroparka ob tej priložnosti zato pripravila dogodek, na katerem je bil med drugim predstavljen poklic medicinske sestre. Da nekako upozorimo na pomen zdravstvene nege, ter da naredimo nekaj za someščane, sokrajane, ker če imamo neko znanje, ga lahko tudi delimo, naredimo nekaj dobrega pravzaprav za vsakega. Organizatori upajo, da bodo s tovrstnimi dogodki med mladimi vzbudili več zanimanja za tovrstne poklice in za pomoč sočloveku. S tem smo nekako želeli tudi upozoriti na svet, v katerem živimo, upozoriti na to, da če nekaj dobrega naredimo, pritegniti morda sabo tudi druge, da naredimo to v bodoče še v širši obliki, ter hkrati, če imamo znanje, da ga tudi delimo v dobro in dobrobit vseh. Poklic babice ali medicinske sestre marsikdo opiše kot poslanstvo. Zakaj poslanstvo? Ker na zadnje tega ne počnemo samo v delovnem okolju. Tudi velikokrat izven delovnega okolja se sokrajani, someščani obračajo na nas. Jim svetujemo, jih usmerjamo, jim pomagamo, včasih rešimo morda zagato, ki se izkaže, da niti ni bila takšna velika zagata. Medicinske sestre v Sloveniji pa se soočajo tudi z različnimi izzivi. Že dlje časa pozivajo k izboljšanju delovnih pogojev in kadrovskih normativov. Ob tem ocenjujejo, da gre za poklic, ki je pogosto ekonomsko podcenjen. Morda družbeno tudi več poklici niso zadostno prepoznani, kljub temu, da če pogledamo po teh lestvicah priznanja, smo nekako vedno medicinske sestre v svetovnem merilu takoj za gasilci. Na težave s pomankanjem izurjenega kadra med tem opozarjajo tudi babice. Kot je izpostavila strokovna vodja zdravstvene nege na oddelku za periontologijo UKC Maribor, Rosmeri Franc, babiške šole v Sloveniji vrsto let ni bilo. Na študijski program babištva, ki ga danes izvajajo na zdravstveni fakulteti v Ljubljani, pa se lahko upiše le omejeno število babic. Letno sprejme samo 30 babic, tako da je dejansko potreba po babicah v vseh 14 porodnišnicah, ginekoloških dispanzerjih, pa tudi na drugih področjih izredno velika. Na dogodku so udeleženci ob tem znova izpostavili tudi vlogo, ki jo imajo babice pri spodbujanju zdravega življenja in trajnostnih babiških praks, ki dajo prednost dobremu počutju matere, otroka in družine in hkrati zmanjšujejo vpliv na okolje. Želimo si, da bi ženske bile deležne
dobre prehrane, dobrih delovnih pogojev in pa tudi dobrih medsebojnih odnosov znotraj družine, da bi se skrbelo tudi ne samo za njihovo fizično počutje, ampak tudi psihično, kajti le to lahko ustvarja dobro popotnico za zdravo življenje naprej. Na osrednjem prireditvenem prostoru Evroparka je bilo sicer postavljenih kar 10 stojnic, na katerih so zaposleni v KC Maribor z področja zdravstvene nege mimoidočim nudili različne meritve, preglede in svetovanja. Obiskovalci pa so si na dogodku lahko ogledali tudi razstavo uniform. V Indoneziji so poplave in zemeljski plazovi v času deževnega obdobja pogosti. Tudi v tokratnih poplavah, ki so zahod države zajele v soboto, je življenje izgubilo 41 ljudi. Spričo deževja se iz več kot 2800 metrov visokega Marapija, enega najaktivnejših ognjenikov v Indoneziji, pričela zgrinjati tako imenovana hladna lava, tok blata in drobirja, sestavljenega iz vulkanskega pepela, zdrobenih skal in vode. Več v nadaljevanju. Zahodne dele Indonezije so minuli konec tedna prizadele hudourniške poplave, zaradi katerih je življenje do ponedeljka izgubilo najmanj 41 ljudi. Mnoge ceste so zaradi blata neprevozne, prebivalci naseli, ki se nahajajo v bližini vulkana Marapi, pa poročajo, da so se po pobočju ognjenika v preteklih dneh zaradi obilnih padavin kotalile tudi večje skale. Zaradi močnih nalivov v okolici gore Marapi je na več lokacijah znotraj dveh okrožij prišlo do nenadnih poplav in laharjev. Hladni tok lave oziroma lahar sestavljajo vulkanski materiali, kot so pepel, pesek in kamenčki, ki jih dež prenaša po pobočju ognjenika. V enem od najhuje prizadetih okrožij je blato poškodovalo vsaj 84 zgradb in 16 mostov. Veliko škode pa je nastalo tudi na kmetijskih površinah. Glede na poročila vaščanov je voda odnesla vsaj 4 hiše. Tamkajšnji prebivalci so bili sprva uvrščeni na seznam pogrešanih, vendar so nekaj oseb kasneje našli. Koliko prebivalcev je bilo evakuiranih, zaenkrat ni povsem jasno, saj so se mnoge družine namesto v evakuacijske centre zatekle k sorodnikom, ki živijo na varnejših območjih. Reševalci so v začetku tedna iskali še najmanj 17 pogrešanih oseb. Upamo, da ne bomo našli še več smrtnih žrtev. Toda obstaja možnost, da so tudi pogrešane osebe umrle. To bomo lahko potrdili šele takrat, ko jih bomo našli. Na Indoneziji so poplave in zemeljski plazovi v deževnem obdobju nekaj relativno običajnega. Leta 2022 je bilo zaradi poplav na Sumatri evakuiranih približno 24 tisoč ljudi, dva otroka pa sta umrla. Okoljski aktivisti opozarjajo, da k tovrstnim tragedijam med drugim botruje pretirano krčenje gozdov in izkoriščanje naravnih virov. Ostajamo pri tujini. Švedski parlament bo junija odločal o obrambnem sporazumu ZDA, ki bi poglobil sodelovanje najnovejše članice NATO z ameriško vojsko. Med javno razpravo o sporazumu je vlada ustrajala, da v mirnodobnem času ne bo namestitve jedrskega orožja na Švedskem. Danes pa je premier Ulf Kristensson povedal, da tega ne izključuje v primeru vojne. Sledijo še druge novice iz sveta. Kljub opozorilom strani oblasti, da bodo posamezniki, ki bodo blokirali parlament, aretirani, se je v središču gruzijske prestolnice v nedeljo pred tretjim in zadnjim branjem predlaganega zakona o tujem vplivu znova zbralo več tisoč protestnikov. Gre za predlog zakona, ki ga je v začetku aprila v parlamentarno proceduro vložila vladajoča stranka Gruzijske sanje in zaradi katerega se je v preteklih tednih zvrstilo že več protestnih shodov. Sem prišla zaradi trdnega prepričanja, da je prihodnost Gruzije v Evropi. Ljudi, ki ovirajo to prihodnost, bi morali čim prej odstraniti iz naše države. V primeru, da bo predlagani zakon o tujem vplivu oziroma tujih agentih sprejet, se bodo nevladne in medijske organizacije, ki sprejemajo vsaj 20% sredstev iz tujine, morale registrirati kot organizacije, ki delujejo pod tujim vplivom. Vendar pa predlagane spremembe mnoge spominjajo na zakone, s katerimi je ruska vlada utišala svoje kritike. Mnogi protestniki so pred stavbo parlamenta zato ustrajali vso noč.
Sprejetje tega zakona samo uničuje perspektivo naših prihodnjih generacij. Tukaj protestiram skupaj s svojimi otroki in branim njihovo prihodnost. Naša prihodnost je v Evropi. To ni nov trend. Ta proces se je začel že pred stoletji. Danes, ko pred seboj že vidimo cilj, ne bomo odnehali. Miljarder in član stranke Gruzijske sanje Bidzina Ivanišvili je nevladne organizacije označil za notranjega sovražnika in jih obtožil, da sodelujejo s tujimi vladami in načrtujejo revolucijo. Protestniki medtem menijo, da skuša vlada državo znova približati Rusiji in da s predlaganimi spremembami ogroža priključitev Gruzije Evropski uniji. Gre za skoraj nespremenjen predlog zakona, ki ga je vodilna stranka lani po množičnih protestih umaknila. Stranka Gruzijske sanje je s tem zakonom izdala lastno državo. To je tudi razlog, zakaj države ne bi smela voditi. Vodilni aktivisti, ki nasprotujejo sprejetju zakona, so v preteklih dneh poročali, da so bili žrtev nadlegovanja in da so neznani storilci njihove domove in pisarne polepili s plakati z napisom Tuji agenti. Gruzijska predsednica, ki je napovedala, da bo se proti zakonu borila z vetom, pa je protestnike ob tem pozvala, naj se izogibajo provokacijam. Na tokratnem protestu je bilo po uradnih podatkih aretiranih vsaj 20 ljudi. Nad vzhodno Evropo je območje visokega zračnega tlaka, nad Britanskim otočjem pa je ciklon z vremensko fronto. V višinah k nam priteka bolj vlažen zrak. Zvečer in ponoči bo ponekod še občasno deževalo. Jutri popoldne pa lahko na vzhodu pričakujemo delno razjasnitev. Več po oglasih. Jutri bo spremenljivo, da pretežno oblačno s posameznimi plohami in nevihtami, ki bodo pogostejše v zahodni Sloveniji. Od vzhoda se bo popoldne delno razjasnilo, ponekod bo pihal veter vzhodnih smeri. Najnižje jutranje temperature bodo od 8 do 15, najviše dnevne od 15 do 22 stopinj. Nad vzhodno Evropo bo območje visokega zračnega tlaka, nad Britanskim otočjem pa ciklon z vremensko fronto, ki se bo bližal Alpam. V višinah pa bo k nam pritekal razmeroma vlažen zrak. V sredo se bo čez dan od zahoda ponovno pooblačilo, sredi dneva in popoldne bodo nastajale krajevne plohe. Dobrodošli zopet v naši družbi. Skok s padalom je aktivnost, ki privabi le največje ljubitelje adrenalina. Mnogi se odločijo za skok z letala, medtem ko najdrznejši skačejo tudi s pečin ali visokih zgradb. Dva profesionalna športnika pa sta si nedavno zastavila še večji izziv. S posebno obleko za letenje sta poletela med stebri enega od londonskih mostov. Ljubitelji wingsuit letenja, ki skakanje s padalom kombinira z letenjem, se v prostem času pogosto odpravijo v gore, kjer skačejo s pečin. Profesionalna skakalca s padalom pa sta v posebni letalni obleki, za katero je značilna letalna kožica med hlačnicama ter med trupom in rokavi nedavno poletela skozi londonski Tower Bridge. Gre za znani most, ki letos praznuje 130 let od uradnega odprtja. Zelo dobro se počutim. Skok je bil dokaj intenziven, toda rekel bi, da smo bili nanj zelo dobro pripravljeni. Zdaj sem precej vesel. Avstrijska športnika sta s helikopterjem poletela približno kilometer visoko in se spustila le 35 metrov nad gladino reke Temze. Zapletenim manevrom sta se na to morala ponovno dvigniti za več 10 metrov, da sta odprla svoji padali in varno pristala. Nenadoma se vse začne dogajati. Leteli smo skozi most, bilo je noro. Res je bilo noro. Ko si pod mostom, se lotiš pristanka, občutiš veliko gejev. Ne vem, za kakšno silo pravzaprav gre, ampak to je velik pritisk. Kot veste, moraš znova pridobiti višino in se nagniti, potem pa samo gledaš proti pristajališču. Gledaš proti tlom in letiš zelo nizko. To ni običajen skok, to je nekaj edinstvenega. Polet je skupaj trajal 45 sekund, padalca sta v tem času preletela približno 1200 metrov, njuna maksimalna hitrost pa je znašala skoraj 250 km na uro. Da bi se temeljito pripravila na skok, sta na dan podviga ostala že ob 3 zjutraj. Everything worked out really good.
Vse se je dobro išlo. Dogodek smo načrtovali 2 leti. Od začetka do konca smo imeli najboljše treninge in priprave. Samo za ta projekt smo opravili približno 200 pripravljalnih skokov. Torej smo bili dobro pripravljeni. Na podvig sta se pripravljala v grofiji Oxfordshire, kjer sta večkrat poletela med 2 žerjavoma. Gre za športnika stara 33 in 39 let, ki imata izjemno veliko izkušenj, saj sta oba opravila že več skokov s padalom, med drugim tudi na Hrvaškem in v avstrijskih Alpah. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost. Ostanite v naši družbi. Še naprej sledi oddaja Kdo vam laže z Borisom Tomašičem. Želim vam prijeten večer. Nasvidenje.